Konaški kostanje v piknik, pesnica 2017. Tule je banka. Svojo valuto. Sonce o glavo, to. A te ga tega ne? Smrekavca? Ja, ja, pridem. Tega no. Evo ga. A veš, kva je na gliko slike, če ne je po strani. Pridem, pridem nazaj. Ja, da je videla. A ja, a ja. Ua, kakšna stojnica. Znemo se pa tudi. Znemo se pa tudi, smo tudi četko lahko. Kostan, frišen, lep, zdrav, letos, nič črvil, kostanjeve, da oprote. Mično urejena stojnica, brhka deklina. Mama Stanka z širokim nasmiškom. Ja, to ji paše. Legendarni ježki. In kostanjeva tortica. Še z orihom. Pa malinova, sadna. Tortice na palčkah, odlične. Letos imamo še namaze, rokovnaška solata in namaz. A še kaj še ne? Osno. Risalen. Jurčki. Ja. Rdovni vrtičkari prispevajo islandski rišaj pa ajda. O, to pa še ni vse. Še naravne osvežilce zraka. Ker so na guni strani, to bomo potem posneli. Tako, to je naša stojnica letos.